Pozdravljene, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Občina Idrija ima v aktualnem mandatu ob županu Tomažu Venclju tudi enega podžupana. To funkcijo opravlja Andrej Poglajen, ki ga prav lepo pozdravljam v našem studiu. Dobrodošli. Lep pozdrav tudi vam in vašim gledalkam in gledalcem. Ste bili najmlajši občinski svetnik, ste sedaj član tudi državnega sveta, ste tudi tam najmlajši? Kolikor je bilo meni rečeno, ja, ampak velikokrat rečem, da ne rad gledam te statistike, ter se rajše osredotočam na samo delo in opravljanje funkcije vestno. Kot podžupan ste verjetno tudi najmlajši. To je pa na vas, da preverite po ta podatek. Vaša mladost je tako izrazita, ste namreč letnik 2000. Tako je, ja. Ste končali študij? Ja, na Evropski pravni fakulteti sem v fazi pridobivanja prvostopenjske izobrazbe. Pol leta ste državni svetnik. Kakšen izziv je to? Mislim, da moram reči, da glede na trenutno politično situacijo strani Idrije na državnem nivoju, lahko vidimo, da pač z naše občine ni bil noben predstavnik izvoljen v spodnji dom parlamenta, ki ga predstavlja državni zbor, tako da sem v trenutnem mandatu v bistvu, bom rekel, najvišji predstavnik naše občine na državnem nivoju. Državni svet nosi v Sloveniji pomembno funkcijo, svoje delo opravljam vestno, upam si pa tudi trditi, da sem eden bolj aktivnih državnih svetnikov. Bili ste prvo podpisani pod predlog za odložilni veto na zakon o tujcih. V čem je bil problem? Problem je bil, da zakon odpravlja v preteklem mandatu sprejeto zahtevo, da tujec, ki v Sloveniji zaprosi za delovno in stalno prebivališče, za delovno vizo in stalno prebivališče, mora ob tem obvladati tudi določeno raven jezika. Govorimo o ravni jezika, ki ga recimo osnovnošolci osvojijo pri angleščini v 6. razredu, se pravi osnovni način komunikacije. Mislim, da je to za prepotrebno asimilacijo oziroma umestitev v našo družbo zelo potreben segment, vendar pa pač je vladna koalicija oziroma so poslanci vladne koalicije po ponovnem odločanju ponovno zakon tudi sprejeli. Tako da veto, nažalost, dolgoročno ni bil uspešen. Pa vendar bila je razprava v državnem svetu, ta je bila pomembna. Da, tako. Mislim, da so se predstavniki lokalnih skupnosti jasno izrazili pomen slovenskega jezika, da smo le to skozi debato večkrat izpostavili. Nažalost pa strani ministrstva ni bilo prepotrebnih, bom rekel, uslišanih zahtev. Uveljavili ste tudi odložilni veto na zakon o finančni upravi, ki bi omogočal na nek način sledenje občanom. V čem je bil tukaj problem? Ja, zakon o finančni upravi pa je bil, oziroma finančnem sledenju, pa je bil dosti bolj sporen, saj gre tudi za kršitev ustavnih pravic posameznika, se pravi, da se mu ne sledi oziroma posega v njegovo zasebnost. Zakon je v bistvu, da poenostavljeno povem, v svoji prvinskosti v bistvu hotel omogočiti oziroma omogočal, da lahko Finančna uprava Republike Slovenije sledi vozilu, ki prevaža določen tovor. Posledično seveda, ker ima vsako vozilo, se pravi, govorimo od kombija pa do tovornjaka ali vlaka, določenega upravljavca, bi se sledilo tudi posamezniku. Zakon je bil potem v ponovnem odločanju ponovno sprejet, vendar je potem pa Ustavno sodišče zadržalo izvajanje zakona in pritrdilo mojemu mnenju, da je zakon v bistvu vsaj do nadaljnjega neskladen z Ustavo Republike Slovenije. Državni svet je v prejšnjem mandatu veliko pozornosti namenjal tudi načrtovani regionalizaciji. To vsekakor potrebujemo. Ob menjavi oblasti pa je projekt zastal. Boste ta projekt nadaljevali? Ja, se pravi, pokrajinska zakonodaja je ne samo potreba, je tudi zahteva, ki nam jo nalaga Ustava. Ustava jasno veli, da moramo uvesti pokrajine. Nažalost se Slovenija tukaj vrti v začaranem krogu že praktično 20 let. Trenutni predlog je v ponovnem, bom rekel, snovanju. Pretekli predlog, ki smo ga predlagali v prejšnji vladi in v začetku tudi sedanji, je bil strani trenutne koalicije zavrnjen. Tako da smo se v državnem svetu kot nosilci zakona odločili, da bomo zakon nekako umaknili iz procedure in ga ponovno nekako poskušali prilagoditi zahtevam vlade, ter ga ponovno vložili po parlamentarnih počitnicah, se pravi v drugi polovici leta. Jeseni ne bi se projekt premaknil. Tako, ob tem bi pa tudi poudaril, da je
pokrajinska zakonodaja za idrijsko in tudi idrijsko-cerkljanske konce predvsem zelo pomembna, kajti skozi to zakonodajo bi kot regija lažje prihajali do evropskih sredstev ter tudi državnih sredstev. Vsaj, kot veste, trenutna kohezijska zakonodaja Idrijo uvršča v sam oziroma v zahodni del, kar pomeni bolj razviti del, se pravi na podlagi tega težje prihajamo do evropskih sredstev. Organizirali ste posvet o podjetništvu in mladih v državnem svetu. Kakšne zaključke je sprejel? Moram reči, da je bil omenjen posvet zelo, zelo uspešen. V bistvu v dvorani državnega sveta smo združili uspešne podjetnike na čelu z gospodom Akrapovičem, ki je v bistvu dal uvodno besedo, tudi s tujimi gosti, na dogodku so bili tudi predstavniki Evropske mladinske podjetniške organizacije, ter tudi politične podmladke. Moram se zahvaliti vsem političnim podmladkom, ki so se odzvali mojemu vabilu. Mislim, da smo dosegli nek konsens, da politika in gospodarstvo oziroma podjetništvo nista diametralno nasprotje, vendar da imata določene stečišče in da skozi prepotrebne politike, ki bi omogočale razvoj gospodarstva, bi tudi gospodarstvenikom politika jasno dajala vedeti, da mora gospodarstvo ob nekem velikem preboju in razvoju ta sredstva, ki jih seveda pridobi, tudi vračati v lokalno okolje. Naprimer, kot je zelo jasen primer v sosednji ajdovski občini, seveda govorimo o gospodu Boscarolu. Lokalna politika odmerja tudi sredstva, naprimer za ceste. Če bi se ceste na našem območju uredile, bi bilo nekaj več interesa tudi za gospodarsko dejavnost. Definitivno, to mislim, da gre z roko v roki. Govorimo seveda o državnih in tudi lokalnih cestah. Mislim, da to je že desetletja največja problematika naših krajev. Nažalost pa, kot velikrat radi rečemo v Ljubljani, ni bilo še posluha za uresničenje oziroma rešitev naših problemov. Četrta razvojna os Keltika od Kobarida do Logatca je desetletja potekala po dolini Idrijce, mimo Idrije do Logatca. Pred kakimi 15 leti pa se je na Želino preusmerile na gorensko stran in sedaj je ta krak od Želina do Logatca nekako v ozadju. Mislim, da to ne drži popolnoma. Potrebno je prvo pogledati proračunska sredstva, ki so zagotovljena za četrto razvojno os. Kot vidimo, je bilo znotraj proračuna minimalno prerasporejeno na ureditev cest. Mislim, da za naslednje leto, če se ne motim, je bil zdvig za približno 100 tisoč evrov, kar, ko govorimo o infrastrukturi, predstavlja minimalistiko. Mislim, da zaradi zahtev, ki jih Idrija ima, zaradi podjetniške oziroma gospodarske moči in zaradi izvoza tako produktov kot ostalih stvari, ki prihajajo z naših koncev, mora biti ureditev naše ceste tudi del prioritete. Ko govorimo o četrti razvojni osi, seveda ne moramo gledati celotno strukturo oziroma celotno shemo. V predlogu je bilo takrat več opcij. Mislim pa, da se je potrebno potem tukaj zavedati tudi to, da četrta razvojna os omogoča lažji prehod iz, bom rekel, severnega dela Goriške oziroma severne Primorske, se pravi, govorimo iz Posočja ter idrijsko-cerkljanskega predela proti Gorenski in s tem tudi ustvarja novo povezavo, ki bo nam omogočila lažji dostop do centra države. Boste znali te zahteve idrijskih gospodarstvenikov prenesti v Ljubljano? Mislim, da ja. V drugi polovici leta tudi planiramo organizacijo novega posveta, ki bo namenjen ravno četrti razvojni osi. Ko sem pregledoval vaše obveznosti v preteklih mesecih, sem videl, da ste bili zelo aktivni na mednarodnem področju. Bili ste v Budimpešti, na Portugalskem, v Bosni. Kaj ste tam počeli? Ja, moram reči, da mednarodna politika oziroma udejstvovanje v mednarodni politiki mi je vedno predstavljalo neko veselje. Zelo rad se udeležim ali konferenc ali kongresov drugih političnih organizacij ali pa združenj. Se pravi, če grem čisto konkretno, v Budimpešti sem se udeležil tako imenovanega CPEC-a oziroma največje konference, bom rekel, konzervativnih organizacij ter političnih strank. Na dogodku so nastopali tako od madžarskega premierja ter predsednice države do recimo ene izmed guvernerk v Ameriki, Kari Lake. Srečal sem se tudi s Pavlom Gosarjem, ki je senator v Ameriki in tudi po rodu Slovenec. Da povem kot zanimivost, rekel mi je skozi debato, da
je bil velikokrat v Idriji, predvsem pa njegovi ženi všeč idrijska čipka. Na Portugalskem sem se udeležil kongresa podmladka Evropske ljudske stranke. Ocenil ga kot zelo uspešnega, izvolili smo novo vodstvo, tam smo tudi v navezi z Hrvaško demokratsko stranko oziroma HDZ-jem, dobili tudi svojega predstavnika v podpredsedstvu podmladka. Ob tem sem pa tudi opravil nekako krajši pogovor z gospo Mecolo, se pravi predsednico Evropskega parlamenta. Skozi pogovor pa so izmenjala par besed glede trenutne politične situacije v Sloveniji. V Bosni pa sem se udeležil kongresa mladeža HDZ-ja iz Bosne. Moram reči, da smo opravili tudi par konkretnih pogovorjev, ki so bili v smeri seveda integracije Bosne proti Evropski uniji, ki je, mislim, da mora biti eden izmed ključnih, bom rekel, usmeritev, kar se tiče vzhodnega Balkana. To naklonjenost do mednarodne politike ste imeli tudi v letih, ko ste bili kot študent zaposleni na zunanjem ministrstvu. Res je, ja. V času predsedovanja sem začel opravljati svoje naloge na zunanjem ministrstvu, tudi tam sem v bistvu dosti skrbel za povezovanje tako znotraj Evropske unije, kot tudi z državami, ki niso članice, tako da ja, nekako nadaljujem to tradicijo tudi sedaj. Čeprav v teh obiskih je šlo pravzaprav za strankarske delegacije? Večinoma ja, pa rekel, na Madžarskem sem bil povabljen kot funkcionar in ne kot predstavnik stranke. Vrniva se nazaj v naše domače loge. V občini Idrija ste sedaj podžupan, imate svojo pisarno. Kdaj uradujete? Obratujem vsak četrtek od 10 do 2 ure. Seveda pa sem občanom na voljo, bom rekel, non-stop, tudi na spletni strani so objavljeni moja telefonska številka in moj elektronski naslov. Tako da, če imajo občani kakršnokoli pobudo oziroma hočejo upraviti srečanje z menoj, sem vedno na voljo. Tolmin in Cerkno naj bi bile tudi točke vašega delovanja? Tako, v Cerknem zelo dobro sodelujeva s podžupanom, gospodom Davidom Bašljem. V preteklem tednu sem se tudi, oziroma v prejšnjem tednu sem se tudi udeležil, bom rekel, oziroma njegove podžupanske pisarne, bil sem tam prisoten. Pravili smo par pogovorov, tako s predstavniki kmetijstva ter lovske sfere. Za pisarno v Tolminu pa sem v zakončnih fazah dogovarjan in bomo tudi začeli z obratovanjem po parlamentarnih počitnicah. Župan občine Idrija Tomaž Vencelj je povedal, da boste v okviru delovanja občine posebej zadolženi za mladinsko problematiko. Ta vam je najbrž blizu. Ja, bom rekel, da sem bil skozi svoje celotno delovanje v politiki do sedaj vsaj nekako vpet mladinske problematike. Takoj po imenovanju sem tudi opravil razgovore, če ne v živo, pa vsaj nadaljavo z vidnejšimi predstavniki mladinskih organizacij znotraj naše občine. Definitivno pa se problematike mladih vsaj v določenih delih soupadajo s problematikami drugih generacij. Kaj potrebuje mladina v naših krajih? Definitivno zaposlitve, ki bi bile tudi v drugem spektru, kot je samo, bomo rekli, tehnični del. Potrebujemo tudi bolj urejeno reševanje stanovanjske problematike. Seveda tudi tukaj mogoče boljše sodelovanje z občino. Ravno s tem smo na pretekli seji sprejeli predlog participativnega proračuna za mlade. Tako da bo za mlade sedaj namenjeno 30 000 evrov. Za ta sredstva bodo mladi predspevali svoje predloge, ki jih bo komisija potem preučila in bo potem opravljeno tudi javno glasovanje, da bodo mladi izbrali, kateri predlog jim je najboljši za realizacijo. Objavili ste parolo Nič o mladih brez mladih. Včasih se zdi, da je mladina apatična. Pa mislim, da v zadnjem času niti ne. S tem se ne morem ravno strinjati. Bom rekel, da v zadnjem času vidim tudi skozi pogovore, bom rekel, s prijatelji oziroma znanci, da se mladi zanimajo predvsem za lokalno politiko, mogoče malo manj za državno-zborsko. Tako da mislim, da je ta participativni proračun eden izmed prvih korakov, kako mlade, bom rekel, direktno vključiti v soodločanje v občini. Apatično se mogoče vidi na volilni udeležbi, vendar je pa to tudi nekako problematika političnih strank, mogoče, ki s svojimi programi ne znajo prepričati mladih.
Mladim je blizu šport. Na tem področju ima Idrija glede infrastrukture kar nekaj resnih težav. Modra dvorana je v slabem stanju, nogometno igrišče čaka na temeljito prenovo. Kaj lahko storite? Včasih se rad pošalim, da glede na infrastrukturo smo pravi mali čudež, koliko profesionalnih in uspešnih športnikov smo nekako kot občina proizvedli. Čisto konkretno, da odgovorim, v preteklem mesecu smo zagotovili sofinanciranje strani Nogometne zveze za sanacijo umetne trave. Nadajamo se, da bomo lahko v prihodnje, se pravi govorimo o bližnji prihodnosti, tudi uresničili projekt celotne sanacije nogometnega igrišča in realizacijo osvetljave okoli stadiona oziroma samega igrišča. Glede modre dvorane pa je seveda prepotrebna sanacija oziroma konkretne prenove. Seveda pa tukaj ne smemo pozabiti tudi na podeželje. V NRP-ju so tudi projekti izgradnje podeželskih telovadnic ter tudi sanacije igrišč na podeželju. Telovadnice najbrž v povezavi s šolskimi programi. Seveda, tako. Povezovanje krajevnih skupnosti, ste sedaj član sosveta predsednikov krajevnih skupnosti. Kako boste držali te niti skupaj? Moram reči, da sem v zadnjem tednu opravil 2 obiska krajevnih skupnosti, udeležil sem se seje v Črnem Vrhu ter pred nekoliko dnevi tudi v Idriji. Moram reči, da se vidi, da so določene krajevne skupnosti dosti bolj zagnane kot druge. Seveda treba vse krajevne skupnosti spodbuditi k čim večji participaciji, tudi kar se tiče predlogov za izvedbo in realizacijo projektov. Predvsem pa je nekako ta koordinacija mišljena kot to, da bomo v bistvu, bom rekel, ušesa na občini za posluh zahtevamo samih krajevnih skupnosti. Seveda, krajevne skupnosti so zelo pomemben segment. Mislim, da veliko stvari brez krajevnih skupnosti ne bi bilo realiziranih. Predvsem pa moram reči, da same krajevne skupnosti odražajo svojo delovnost s tem, ko vidimo na koncu tudi, bom rekel, realizirane stvari. Nenazadnje, če pogledamo po občini, se dosti lahko razloči, kateri konci so bolj razviti zaradi samega delovanja krajevnih skupnosti. Župan vas je zadolžil tudi za povezovanje znotraj statistične regije. Včasih se nam zdi, da nas povezujejo samo problemi. No, nareče nas določeni kraji definitivno ne. Bom rekel pa tako, mislim, da Idrija kot sama spada v severno primorsko oziroma goriško regijo, to je jasno. Seveda pa si želimo, da bi mogoče bila ušesa včasih tudi bolj naklonjena našim krajem, ne samo, da so določene stvari centralizirane samo na Novo Gorico oziroma ponovno tudi ajdovski del. Povezujejo nas, bom rekel, problemi so skupni. In skupne probleme lahko rešujemo skupaj. Nenazadnje smo, oziroma je župan tudi v nekako, bom rekel, v začetnih fazah realizacije skupnega stanovanjskega sklada. Ta bo v povezavi z Cerkljansko, Tolminsko, Bovško in Kobariško občino. Kakšne prednosti prinaša povezovanje na področju stanovanj? Mislim, da to definitivno omogoča lažjo dostopnost do pridobivanja državnih sredstev. Predvsem pa tudi izmenjava dobrih praks, predvsem pa bomo nekako s tem pokazali, da rešujemo probleme skupaj, ne pa vsak ločeno. Povezuje pa nas tudi, kot so že prej ugotavljala, ta Keltika cesta. Načrtujete res jeseni velik posvet v državnem svetu prav o tej cesti? Tako. V celotni četrti razvojni osi. Moramo se zavedati, četrta razvojna os ne gre samo skozi naše kraje, temveč tudi vključuje določen predel Gorenjske. Tukaj moram pohvaliti tudi svet županov Gorenjske, ki je poleg delovne skupine, ki so oblikovali župani, ki so člani sveta Severno-primorske regije, so tudi župani Gorenjske regije oblikovali svojo delovno skupino, ki se temeljito ukvarja s to problematiko. Zdi se, da ste polno vpeti v vsa ta dogajanja. Imate kaj prostega časa? Kaj počnete, ko ste prosti? Ja, poleti se definitivno rad družim s kolegi, biščem idrijsko belo, seveda treba se najti tudi čas za dopust. Časem tudi preživim seveda v fitnessu, to mi nekako predstavlja sproščanje, ter seveda v naravi. Definitivno pa tudi rad potujem, tako da tudi to je nekako, bom rekel, vključevanje prostega časa. Boste odpotovali letos poleti na kakšno tako zanimivo destinacijo? Zaenkrat nimam še nič planirano, definitivno bom določen del, bom rekel,
oziroma dopusta preživel na slovenski obali ter v Posočju. Nenazadnje tudi naša stranka, bom rekel, nekako že dolga leta organizira kamp oziroma tabor v Bovcu. Definitivno pa bom poskušal najti čas za potovanje nekam dlje. Vsekakor Andrej Poglajen, podžupan in državni svetnik, hvala lepa za ta pogovor in za obisk v našem studiu. Hvala vam za vabilo in lep pozdrav ter srečno naprej. Vam, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, pa hvala za pozornost in srečno.